No, kot veste, verjetno, novo mesto letos praznuje rojstni dan, je tako? Ja. Ja. Koliko pa staro novo mesto letos? 650 let, bravo. A veste mogoče tudi, kdo ga je ustanovil? Rudolf, ja, Rudolf IV. Habsburški se je imenoval, ne? Kako je pa Rudolf zgledal? Kako je zgledal? Da je imel roke za stavico. Ja, za stavico je imel. Pa kroglo, bravo. Kako je pa zgledal, kako je bil oblečen? Hello, kako ste? A veste, kako je pa meni ime? Jaz sem pa škrat Rudi. In živim, so vam povedali, kje živim? Ja, živim v tem gradu. Eto, grad. Kaj pa je tole? Knjižnica, tako, in jaz sem tam 650 let bral in bral in bral knjige, da me že kar glava boli od toliko knjig. In sem si prav želel, da pride malo ven med otroci. Veste, svojo podobo sem dobil po škratu Rudiju iz ene knjigice, ampak jaz sem malo lepši, imam lepši nos. A ne, da imam lep nos? A imate vi, zakaj imate pa vi tako male nosove? A ker ste človeki, a tako je. Pa kdo je še imel tak velik nos? A vi poznate? Ostržek, zakaj je imel ostržek velik nos? Ker je lagal. Aha, a mislite, da jaz tudi lažem, ker imam tak dolg nos? Ne, jaz sem škrat in zato imam tak dolg nos. Zato mi pa lepo visijo palačinke. Nekaj pustimo pa roke. Ti praviš, da ga ni bilo dokazal rešenje.